Če iščete zaslužek preko spleta od doma iz Slovenije, potem bi vas povabil na brezplačni spletni seminar, kjer vam pokazal, kako lahko prodajate izdelke na največji spletni trgovini na svetu, od doma, brez skladišča in brez da pošiljate izdelke strankam. Jaz prodajam izdelke na Amazonu v ZDA in Kanadi že 2 leti. Vse poteka od doma, brez da pošiljam izdelke strankam. Prijavite se na brezplačni spletni seminar.